zgodovino. Pred 70 leti so zavezniška letala na pol poti med Koprom in Izolo, le 200 metrov od obale, potopila razkošno potniško ladjo Rex. Skoraj 300 metrov dolga ladja je bila ponos fašistične Italije. Leta 1933 se je prislužila tudi modri trak za najhitrejšo plovbo od Evrope do New Yorka. Razbitina je kot vojni plen pripadla Jugoslaviji, ki je slovito ladjo razrezala za staro železo. Sinoči so v Izolskem muzeju Parenzana predstavili priložnostno znamko in žig. Največji poznavalec danskih ladij pa svojo novo knjigo o parnikih s podarkom na Rexu. Tudi Mikel Amut meni, da za uničenje Rexa ni bilo racionalnih razlogov. Mogoče so se zavezniki bali, da bi ga predelali v letalonosilko, sem to ni bilo več časa. Leta slave in sijaja so z izbruhom vojne spremenila vlogo Rexa, precej osiromašen in prebarvanje prevažal vojsko in ranjence. Po kapitulaciji Italije dobil nemško zastavo in ptico v Trstu. Ker pa so Nemci izvedeli, da se pripravlja zračni napad, so ladjo nekaj dni prej odvlekli v Koprski zaliv in zapustili. Umaknili so jih ven z mesta, zato ker so vedeli, da bo prišlo do bombardiranja. In ladja je bila čisto v centru Trsta parkirana, tako da bi šlo pol Trsta še v zrak. Rexova usoda je globoko zakoreninjena v zgodovinskem spominu prebivalcev obale. Danes vsak otrok ve, kje se je zgodilo. Vse se je teh 300 metrov obale nekako prijelo ime Rex, pri Rexu, na Rexu. No, podrobnosti pa poznajo tisti, ki so si takrat upali to potapljati. Jaz sem tam živel, na 100 metrov od Rexa proti Žusterni in seveda, ko smo bili mladi, smo bili tam stalno pod vodo, ja, smo kar fajn podirali te razno razne dele in prodajali. Ja. In kot mulci zaslužili bajne denarce, več kot zaposleni starši, se spominja Franca, ki kot pomorščak se razžaluje za razkošno in tehnično dovršeno ladjo, pravi, ampak kdo bi se je danes še spominjal, če je ne bi doletel dramatičen konec? No, precej.